Pozdravljeni. Danes bom bolj potanko razložil situacijo v odnosu, ko ženska nima nobene želje za seksom in se samo uleže pod moškega, da noge narazen in čaka, da bo seksa čim prej konec. V atmosferi takemu seksu pravijo starfish seks. Razlago imaš na sliki. Ta situacija je meni zelo dobro znana, saj sem enako doživel tudi sam in to v dveh različnih dolgoletnih vezah. Želim si, da bi mi nekdo takrat povedal, kaj se dogaja, kot bom jaz povedal vam, da ne bi zgubljal več časa v mrtvem odnosu, a žal nisem imel te sreče, da bi mi kdo, ki ima znanje, svetoval, ne novinari, psihologi, kot v prejšnjem videoklipu, kjer sem razkril, kako nimajo pojma, ampak nekdo, ki bi dejansko vedel, zakaj se gre. Pojdimo na temo. V dolgoletnih partnerskih odnosih, ko si žensko že nekaj časa, se ti zna zgoditi, da spolnost med vama zamre. To se kaže v količini seksa, vse manj in manj ga je, včasih celo nič, ali pa v tem, da se ženska samo uleže, da noge narazen in čaka, da opraviš, ali pa kak drug položaj, kjer pasivno čaka, da bo konec. Zakaj pride do tega in kaj lahko narediš, bom razložil, zato dobro poslušaj. Kot vemo, obstajata dva razloga, zakaj ženska vstopa v partnerski odnos z moškim. Eden je iz privlačnosti, kjer jo moški privlači po izgledu in obnašanju, ter drugi razlog je iz poslovne odločitve, kjer ženska izbere moškega zaradi interesa, ponavadi finančne narave, lahko pa tudi emotivne. Za več razlage o razlikah poslušaj moje prejšnje videoklipe. Na obeh primerih se ti lahko zgodi, da seksa v vajinem odnosu zamre, samo iz različnih in podobnih razlogov. Bom razložil z obe vrste odnosa. Najprej, kaj sploh pomeni, če ženska s tabo ne želi več seksati, ali pa je, če je seks statičen, ko čaka samo, da opraviš svoje, ona pa v seksu ne uživa, ali pa se pretvarja, da je doživela orgazem, zato da ji ne zameriš, da do tebe ne čuti več privlačnosti. In te tako lahko še naprej izkorišča za pozornost in dobrine. To pomeni samo eno. Ženska ne čuti do tebe privlačnosti, ne čuti poželenja, zato ne želi več seksati s tabo in če že siliš v nje spolnost, je to zaradi dolžnosti. Ne, ker si želi seksati s tabo. In to je dober razlog, da gresta narazen. Saj ljubezni v tem odnosu ni več. Ženska je s tabo samo zaradi interesa, rada te ima kot prijatelja, te ne ljubi in nima želje po spolnosti s tabo. Tak odnos, kjer ženska ne čuti več privlačnosti do tebe ali pa te privlačnosti nikoli ni bilo, je toksičen odnos. Nikoli ne boš čutil, da te ljubi, zaradi tega boš še bolj ljubosumen, posesiven in se boš še bolj trudil, da se ji dokažeš, a za manj. Na tak način zadevo še poslabšaš. Prav tako, če ženska ne uživa s tabo v spolnosti, ne seksata pogosto ali pa čaka, da samo opraviš, bo užitek iskala druge. Če ga ne dobi s tabo, bo seksala z nekom drugim. To ti garantiram. Zato te bo varala. To je dejstvo, to ni vprašanje če. Torej, zakaj pride do tega in kaj lahko narediš? Če te je ženska zbrala zaradi privlačnosti in je zdaj seksa malo ali pa je seks slab pasiven, je to zaradi tega, ker je do tebe zgubila privlačnost. V večini primerov to pomeni, da si se obnašal preveč podrejeno, ljubeče, dajal si jih do znanja, da ti veliko pomeni, da je boljša od tebe in tako dalje. Prav tako pri izgubi privlačnosti vplivajo dejavniki, kot so tvoj fizični izgled, če si se zapustil in tvoje ambicije, če si prenehal stremeti k ciljem. Če daješ občutek, da nisi privlačen nobeni drugi in da jo ne boš nikoli zapustil, saj ti ona preveč pomeni in da jo nisi sposoben zamenjati, če se neha truditi, to je tudi eden izmed močnih dejavnikov, ki vpliva na to, da ženska zgubi privlačnost do tebe. Tako da za izgubo privlačnosti je veliko razlogov, a če si je bil na začetku privlačen, a zdaj ne več, je ponavadi zaradi tvojega obnašanja. Če te je vzela iz poslovne odločitve in se je zdaj nehala truditi oziroma pretvarjati, da jo privlačiš, je to zaradi več razlogov. Če je ženska s tabo iz poslovne odločitve, potem moraš zmeraj imeti urejene finance. Bog ne daj, da izgubiš službo ali druge denarne prihodke, ker potem razloga, da ostane s tabo, skoraj da ni več. Če si ženski poslovna odločitev, moraš zmeraj imeti urejene denarne zadeve. Prav tako se moraš še bolj truditi, da napreduješ bolj kot nekdo, ki ima fizično privlačnost in prav tako pri privlačnemu moškemu tvoje obnašanje igra veliko vlogo. Če si njena poslovna odločitev, potem je vajin odnos zgrajen na njenemu pretvarjanju, a od tebe je odvisno, koliko dolgo se bo ženska pretvarjala, da si jo všeč, kar pomeni, koliko dolgo se bo trudila za tebe. Če boš enako podrejen, pretirano ljubeč in v stanju, da ženske nisi sposoben zapustiti,
boš dobil enako pasiven seks ali pa nič seksa kot privlačen moški, ki je s svojim obnašanjem uničil moč v odnosu. No, kaj lahko narediš, da obrneš moč v odnosu? V večini primerov je razhod edina rešitev, saj taka ženska, ki je izgubila privlačnost do tebe, te bo zelo težko videla spet kot dober ulov. Potrebno bo veliko truda in tvojih dejanj, da to obrneš nazaj. Prvo, kar narediš, ko opaziš, da je v odnosu hladna, med seksom pasivna in se ne trudi za vaju dovolj, je to, da vzameš nazaj svojo pozornost. Moraš ji dati do znanja, da če bo nadaljevala s takim obnašanjem, da se boš tudi ti ohladil in jo posledično zapustil. Saj tak odnos, kjer te ženska ne ljubi, ni pravi odnos in nisi vstopal v vezo, da imaš doma cimro. Tako da nič več objemanja, poljubljanja, klicanja in pošiljanja SMS sporočil, ne dotikaš se prvi nikoli in ne išči več spolnosti v nje. Začneš delati na sebi prvo telo, šport, fitness, nova oblačila in očitno spogledovanje z drugimi ženskami. Tvoja partnerka mora dobiti občutek, da si jo sposoben zapustiti in zamenjati z drugo, drugače te bo zmeraj jemala kot samoumevnega, pa če je s tabo zaradi privlačnosti ali pa zaradi poslovne odločitve. En primer iz mojega razmerja. 2 leti sem trpel tak pasiven seks, kjer se je ženska enkrat na teden samo ulegla pod mano, da opravim svoje, zato da bom tiho. Seveda takrat nisem vedel, kaj to pomeni in sem v odnosu ostal samo zaradi tega, ker sem mislil, da počnem jaz nekaj narobe in da bom sčasoma to lahko obrnil nazaj. Nisem se zavedal, da je dejansko moja krivda zaradi mojega preveč najzgaj podrejenega obnašanja in da ta ženska ne čuti prav nobene privlačnosti do mene več. Z mano je bila samo zato, da ni sama. Posledica tega toksičnega odnosa je to, da mi ni vračala ljubezni in me na koncu grdo prevarala ter zapustila, ampak o tem daj drugič. Bistvo te zgodbe je sledeči. Najel sem hotelsko sobo v Portorožu, da proslaviva 2. obletnico toksičnega odnosa. Seveda sem v službi vzel dopust in vse plačal, da bi se ja lepo imela. Proti večeru v hotelski sobi sem seveda želel seks, kar je nevoljno spet dala noge narazen in čakala, da končam. A tokrat sem končno imel že vsega poln kufer. Končno sem dojel, da to ni tisto pravo in da ne kaže prav nobenega poželenja do mene. Naveličan sem bil takega seksa, kot da seksam s prostitutko, brez emocij, brez strasti. To sem ji tudi povedal in sem glasno godrnjal, da se tega ne grem več, da je čas, da greva narazen. Na moje presenečenje je čez 10 minut spremenila obnašanje. Kjer sva se začela strastno poljubljati, kjer si je nožnica končno navlažila in me zajahala. Seks je bil tak, kot mora biti. 2 leti je nisem uspel prepričati v dober seks, potem pa preobrat. Kaj se je zgodilo? Takrat seveda nisem imel znanja, kot ga imam danes, in mi ni bilo jasno, zakaj, a zdaj vem. Strah pred izgubo je kar naenkrat povečal mojo vrednost. Da sem jo končno bil pripravljen zapustiti, je v njej zbudilo poželenje. Seveda sem po tistem seksu spet nadaljeval po starem in njeno obnašanje je bilo ponovno hladno, dokler nisva šla dokončno narazen, ko mi je našla zamenjava, a o tem, kot sem rekel, kdaj drugič. Torej, fantje moji, to je samo en primer, ki potrjuje dejstvo, da če ženska prikaže, da zgublja privlačnost, moraš ukrepati takoj in ji dati vedeti, da tega ne boš toleriral. Kako ohraniti ponovno moč v odnosu, bo moral narediti posebej videoklip. Pogovori z njo o tej temi ne pomagajo, obiski svetovalcev za odnose nič ne pomaga. Edino, kar pomaga, je to, da si jo sposoben zapustiti in zamenjati z drugo. To je edino zdravilo. Kako to demonstriraš, pa moram povedati drugič. Bistvo je, da veš, da malo seksa ali nič seksa ali pak seks, kjer se ženska samo uleže po tebe in čaka, da opraviš, ni prav in tega nikoli ne smeš tolerirati. Nikoli. Tako, do naslednjič, lep pozdrav.